nami so praznični dnevi, ko se državljanke in državljani spominjamo rojstva slovenske države. Da, 25. junija bo naša država praznovala 22. rojstni dan. Pred 22 leti smo uresničili tisto, kar smo sanjali stoletja. Svojo samostojno, suvereno in demokratično državo Slovenijo. Ljudje v preteklosti so naredili veliko, da smo postali to, kar smo. Preživeli so mnogo težkih časov in veliko so žrtvovali. Junija 1991 so sanje, za katere so naši predniki umirali, postale resničnost. Spomnimo se, kako se vse skupaj začelo. 25. junija 1991 je Slovenska skupščina razglasila neodvisnost Slovenije. Toda že dva dni kasneje, 27. junija, se je začela 10-dnevna vojna za samostojnost Slovenije. Slovenska vojska in policija sta v nekaj dneh zastavili več oklepnih enot, novi zasedli mejne prehode, jugoslovansko vojsko na slovenskih tleh pa blokirali vojašnice. Bodi zdrava, domovina, mili moj slovenski kraj, ti prekrasna, ti edina, meni zemeljski si raj.
uspešnih športnikov. V teh 22 letih jih je toliko doseglo odlične rezultate v različnih športih, tako da bi jih vse težko našteli. Zato omenimo najpomembnejše. Leta 1997 smučarski skakalec Primož Peterka v planici kot prvi Slovenec osvoji veliki kristalni globus. Leta 1999 Tomaž Humar sam v alpskem slogu prepleza južno steno Daulagirija, visoko 8167 metrov. Leta 2000 veslača Iztok Čop in Luka Špik ter strelec Rajmond Debevec na olimpijskih igrah v Sidniju osvojijo prve zlate olimpijske medalje, samostojni Sloveniji. Istega leta ekstremni smučar Davor Karničar kot prvi človek na svetu neprekinjeno smuče z vrha najvišje gore na svetu, Mount Everest. Leta 2001 je slovenska nogometna reprezentanca prvič v zgodovini uvrščena na nogometno svetovno prvenstvo. Leta 2008 na poletnih olimpijskih igrah v Pekingu Primož Kozmus osvoji naslov olimpijskega prvaka v metu kladiva. Leta 2010 Slovenija na zimskih olimpijskih igrah v Vancouvru osvoji 3 medalje, in sicer srebrno alpska smučarka Tina Maze in bronasto smučarska tekačica Petra Majdič, ki je osvojila medaljo poškodovana. Istega leta poleti se slovenska nogometna reprezentanca udeleži svetovnega prvenstva v Južni Afriki. In letos Tina Maze postane svetovna prvakinja v alpskem smučanju. Slovenija pa v teh 22 letih gostila tudi nekaj svetovno znanih osebnosti. To so bili papež Janez Pavel II, ameriški predsednik William Clinton, George Bush in ruski predsednik Vladimir Putin, britanska kraljica Elizabeta II in ostali. Težko bi vse našteli. Yeah.
kakšno? Ali čutiš, kako diši? Po čem? Kaj bi dišalo? Po počitnicah, počitku, brez krvnih poletnih dneh, končno malo miru. Tudi jaz se jih veselim, čeprav je bilo v šoli včasih prav zabavno. Veliko lepih dni smo preživeli skupaj. Ja, če dobro pomisliš, šola res ne da učenje. Tukaj so naši prijatelji, s katerimi se delimo lepe in manj lepe trenutke. Res je. Še če ti si veliko želel, vse
ne samuješ, lice za hip se ne ustaviš. Še učiteljica se je zila med tem šolskim letom na te, ker si tegal k košu in zopet nazaj v klop. Res je, in me smo že čisto majhne. Šola ni dirkališče, zapomni si to širče. No, širče, ampak mene pa bolijo ušesa, sada nam kakšno novo. Potrebujem kapljice proti bolečinam. Dovolj je, prenehajte že sitnariti in se pritoževati. Poglejte na naše črte. Vsak dan stopajo skozi šolska vrata, mi pa ekstrem tako obtežimo, da komaj pridejo do šole. Čisto smo že omagali. Kaj se pa vi oglašate, jaz sem že ves popisan in skoraj lepe bele strani več nimam. Komaj čakam konec šolskega leta, da si tudi sam malo odpočijem. Moja zdajna je tudi že čisto pri koncu. Leto smo toliko vezali, da nuti papirčka več ne vežemo. In moja bombica je že čisto prazna, nič več ne spravim iz nje. Jo, kako smo že vsi otrojeni in brez noči, morda res ni lepo, da se toliko pritežemo. Ne morem si, kaj da vam ne bi povedala, da sem najbolj uboga šolska potrebščina na celem svetu. Same pritožbe, če dobro razmislim, imamo težavo, ker smo pretežki in kar nas še bolj moči otrujeni smo. Vsi skupaj ne moremo več hoditi v šolo. Prav bi bilo, da kdo ostane doma in ne dela prevelike gneče. Se kdo javi? Ja, že ne. Kaj mislite, da imajo otroci mišljeno mizo, če ostane doma? Me ne bomo ostale doma in pika! Širček, prosimo, širi mimo okolico. Tako je ta trenutek, dragi svinčnik. Kako ukažeš? Tudi jaz prav gotovo ne bom ostal doma. Svinčnik je v šoli najpomembnejši. Brez mene bi ostali zvezki prazni. Že zopet se važiš in napihuješ. Tako velik si, da bi bil lahko malo pametnejši. Bolje, da kar otihneš, če ne te bom zradiral, svinčnik ošabni. Saj je že čisto majhen. Če bi puh trajal še kakšen teden, ga sploh več ne bi bilo. Vsi mislite, da ste najpomembnejši. A nekdo vseeno mora ostati doma, otroci so z mislimi še čisto na morju. In vsi skupaj smo pretežki za njihova ramena. Jaz bi ostala, ampak brez mene boste hodili v šolo kot razpršteni ptički. Ne, Torba, ti kar pojdi v šolo. Jaz bom ostal doma, saj nisem več za dobeno rabo. Tako je ravnilo, stane doma, tako je ravnilo. Prismode, še vedno nas je preveč. Če se ne boste sami javili, bom nekoga kar določil. Malo gremo na počitnice, bodimo veseli. Tako je, to bodo več kot zaslužene počitnice. No, če te že zanima, danes smo bili v šoli in me nič ne briga. V šolo hodijo samo tisti, ki nič ne znajo. Jaz se z njimi ne pogovarjam. Sramica, pojdi meni sobe! Ne, ostala bom tu in če se bo mi zahotelo, bom pokazala še jezik. Kaj? Tako govoriš samo zato, ker si nam nemoščljiva. Tako je, nemoščljiva si nam. Ne, šolo, lahko grem kadaj hočem, če želite vas vse skupaj popeljem s seboj. Ja, ti nas vodi v šolo. Otrokom bomo prihranili trud, mi se ne bomo tako predivali. A tako vas učijo v tisti vaši šoli. Poznate gospoda, prosim, ali vam ga naj predstavim? Draga Rolka, lepo te prosimo, če bi nam popestrila zadnje dneve šole in nas vozila v šolo. Tako bi vsi se zabavnejše in boljše preživeli te zadnje ure šole. No, to se že lepše sliši. Če dobro pomislim, bo kaj šlo. Malo bodo počitnice in jaz bom v glavni vlogi. Vi
pa boste šli na dvomesečno spanje. Jaz bom uživala v najboljši družbi, v družbi otrok, vi pa boste ostali pozabljeni. A kaj, saj bo hitro minilo, še vedno je. Še prehitno, ampak dovolj časa bom imela, da se ponovno ostavim. Jupi, jaz si bom lahko zamenil svojo bombico. Kaj se pa ti pravzaprav smejiš? Prelomil sem se, to je strašno, da veš. Kaj takoj pil, nehaj stukati, imam dobrega prijatelja, ki mu je Nile pilo. On je šuje take težavice. Tako je, Ravnilo, kar pridi k meni, jaz te bom popravil, spet boš kot nov. Pravzaprav ste nekaj všeč, če želite vas vse skupaj popeljati tukaj po sobi na poskušnje vožnje, jutri zjutraj pa štajtamo za res. Rolka, ti mi nas lahko tudi med potitnicami vozila na okoli, da nam ne bo dal čas. Ja, to bi bilo fantastično, vsi se bi imeli lepo. No, prav, zakaj pa ne? Vam se bo zabavno rolati, meni pa je všeč, da imam nove prijatelje. Juhu, rolkali se bomo, rolkali se bomo. Spoznala sem zelo nenavadno ljuščino. Zdi se mi, da so vsi malce trčeni. Vsi se zelo veselijo počitnic. Le zakaj? Otroci, ali so počitnice res tako zabavne? Ja! No, če pa je tako, pa vam želim, da se vsi skupaj odrolamo v sončne, nepozabne, dolge in uživaške počitnice.